Hoja je pomembna za splošno telesno pripravljenost, z njo lažje obvladujemo stres in premagujemo vsakodnevne ovire, redna hoja pa ohranja tudi zdravje in preprečuje bolezni, pravijo v planinskem društvu. Torej hoja, vemo vsi, da je zelo koristna in ena najcenejših rekreacij nasploh. S hojo krepimo ne samo telo, tudi duha, oziroma pogosto je potrebno, da je človek tudi sam sabo in ima pametnega sogovornika. Med epidemijo so člane povabili na 10 pohodov pod geslom Ostanimo skupaj, hodimo narazen. In prav pohodništvo je pomagalo pri okrevanju Joži Luzar in njenemu možu po okužbi s koronavirusom. Ker ko sva prišla toliko k sebi, da bi mogoče lahko s pohodništvom začela, ni šlo niti 100 metrov. Danes jaz naredim z velikim veseljem tudi 10 kilometrov in upam, da bo tako še dolgo. Mož pa okreva malo bolj počasi, ampak z voljo gre na bolje. Med Dolenci so predvsem v poletnih mesecih priljubljeni Gorjanci, ki vabijo v senco in hlad prostranih gozdov. Dobro obiskani pa so v vseh letnih časih. Po Gorjancih poteka zelo pomembna Trdinova pot, tudi evropska pešpot, seveda ne smemo pa pozabiti tudi Krkine poti, ki je ena od 15 izbranih v Sloveniji. Na Gorjance se vedno znova rada vrača tudi Slavka Šašek. Zato, ker so mi Gorjanci en lep kraj, ker tle gor sem krave pasla in mi je iz otroštva že so mi lepi Gorjanci. Med priljubljenimi postojankami ne samo pohodnikov, ampak tudi kolesarjev na Gorjancih je dom pri Miklavžu, ki ga ima od aprila leta 2019 v najemu Irena Bučar. Zadevo vodimo jaz pa mož ob vikendih, mi pa tudi pridejo pomagati otroci, sin in hčerka, tako da je to bolj v družinski izvedbi vse skupaj. Poleg Gorjancev je vse bolj obiskana tudi Trška gora.